Dobar večer in dobrodošli nazaj na Vega HQ podcast. Z vami smo Icon, Gregor, Luka in Gašpar in danes imamo še posebnega gosta, Nejca Urbanijo. Večina ga upam, da že pozna iz videov Zahtevamo šolo in protesti. Ampak če še ne poznate, bomo danes pogledali prvi omenjeni video in ga bomo debatirali. Zdaj, druga tema, o kateri bomo še govorili, poleg Zahtevamo šolo, je stock market, ki mislim, da večina ve, kaj se je zgodilo, če pa še ne veste, boste pa pač danes zvedeni. Zvedeli, zelo smo tukaj. Daj, pa ne, še ti si sam predstavil. Zdaj bi se, sem nekaj odtaj, da sem nekaj predstavil. V redu, pozdravljeni. Jaz sem Nejc Urbanija, sem dijak Vegova in drugi letnik. Torej, najem, tale politika me je kar začela zanimati pred kratkim, pa sem se malo vrgul to, pol pa vsi te aktivistični profili, ki sem jih videl na Instagramu, sem sam obživce spravljal, pa sem, ne vem, mogel sem nekaj narediti, pa sem tele par YouTube video spumpil ven. Cool. No, zdaj in eno teh video ste mu zdaj pogledali. Iz teh video, iz teh stvari je prišel zelo dober content, tako da hvala aktivisti. Golob, take it away. Ja, ok, zdaj bomo se pogledali ta video, pa se bomo pa pogovorili, povedali svoje mnenja, pa vse, da boste približno vedeli, o čem govorimo. Daj še sam subtitle prižgi. Ej, Gašpar, na tiču se ful potih sliš. Golob, da se malo pauza. Subtitle. Ja, glup, dej freaking stream bolj na glas, zato kaj se na tiču noč ne sliš. Skoraj. Nek zelo dan sem bolj na glas tole. Yes, yes. Ja, mogoče bo to to. Mogoče bo to to. Bilo fajn, ja. Spoštovana gospa ministrica za šolstvo, Simona Kustec. Oglašamo se mi. Šolarji in dijaki Republike Slovenije. Učenje na daljavo ni primerna rešitev za trenutno situacijo. Prvo kot prvo bi povedal, da se ne oglašamo vsi dijaki. No zdaj pa uporabimo malo kmečke pameti. Na video posnetku je punca rekla, da šolanje na daljavo ni rešitev na trenutno situacijo. Ok, kakšna pa je situacija? Ja, imamo epidemijo, in želimo, da se ljudje čim manj družijo. Ok, in kako mi to dosežemo pri šolarjih? Ja, preprosto. Šola nadaljavo. Lejte, v šolah je nemogoče vsem dijakom omogočiti varnostno razdaljo. Še posebej pa ne v majhnih učilnicah. Naša izobrazba in razvoj stagnitirata. Nimamo časa čakati na umiritev kužb, ker nam svet v obdobju, ki bo sledilo, ne bo prizanašal. Nimamo časa. Svet nam ne bo prizanašal. Kva, ne, kaj? Odrast, odrast že enkrat. Svet ni poln rožic in sončkov. Tukaj so vsi bogi mislili, da je svet lep in prijazen. To so kot romantični umetniki. Vsi bi se radi zatekali v nek izmišljen svet, kjer jim gre vse v prid. Dokaz za to je že vaša odločitev, da bo letošnja matura kljub situaciji potekala skoraj nespremenjeno. Od nas zahtevate, da v celoti izpolnemo svoje dolžnosti, vi pa svojih ne. Če sem jaz prav za 100 podobiš pri letošnji maturi od vsake nerešene naloge 10% točke ali nek podobenega. Lejte, matura pa more doseči določen nivo težavne stopnje, ker če matura prelahka in velik delež ljudi naredi maturo, ki jo pa sicer ne bi smel, je to težava. Naša odgovornost je, da si pridobimo ustrezno izobrazbo za samostojno in odgovorno življenje, vaše pa, da nam to zagotovite. To vam nalaga 57. člen Ustave Republike Slovenije. Kolik se mi vsi radi zatekajo na ta 57. člen? Ja, lej, ok. Država je odgovorna, da nam zagotovi izobrazbo. Ampak točno to delajo. Povej mi, kako bi lahko pod takimi pogoji, kot jih imamo sedaj, lahko zagotovili kaj boljšega od pouka nadaljavo. Trditev, da lahko pouk nadaljavo ustrezno nadomesti klasičnega, je laž. Noben človek s tako ročeno zdravo kmečko pametjo ne trdi, da lahko pouk nadaljavo nadomesti klasičnega. Lejte, vsi
smo se zavedali, kakšne posledice bo lahko imel pouk na daljavo. In smo se vsi tudi strinjali, da bodo te posledice manjše, kot če pustimo pouk normalno in se okužbe večajo. To lahko potrdijo številna pričevanja tako šolarjev in dijakov, kot tudi pedagoških delavcev. Žrtvovanje mlade generacije za rešitev trenutne krize ni sprejemljiva rešitev. Žrtvujejo nas? Prosim? Zdaj je že jasno, da šole niso glavni vir okužb in da mladi nismo rizična skupina. Ja, točno. Neki pameten ga je povedal. Nismo mi rizična skupina. Ampak veš, kaj smo? Neumna skupina. Skupina, ki v kljub vsem omejitvam, prošnjam in karantenam hodi ven se zabavat. Na privatne druženja, ko so bili še odprti klubi in lokali, so hodili tja. Čeprav se nam ni treba bati, je treba poskrbeti za varnost starejših občanov, ker mi mladi smo glavni prenašalci okužb. Za konec bi rekel, da so vsi brali iz istega teksta. To lahko, da sploh niso njihova mnenja, kaj se lahko samo delajo zvišene pa bolj pomembne. Ker dober se ve, da jih večina ne želi v šole, saj je pouk na daljavo lažji. In to ve vsak učenec. Veliko učencev se vključi v pogovor online in potem gre stran od ekrana. Pri testih jih pa večino tako ali tako ugulfa. Naše znanje šepa. Ne zaradi slabih okolic za učenje, ampak zaradi tega, ker smo opazili, da za ves trud in učenje, ki bi ga vložili, če bi bili v šoli, lahko nadomestimo tako, da smo preprosto samo doma. Kle se obnašajo, kada dan danes ne poteka vse preko interneta in da naš razvoj šepa. Vso to druženje je lahko online. Jaz se vsak dan sošolci slišim preko socialnih medij. Seveda ni kot v živo, ampak je primerno nadomestilo. Tudi jaz si želim, da se vse skupaj čim prej odpre. Ampak če to preprosto ni možno zaradi epidemiološke slike, nimaš kaj. Lejte, seveda pogrešam druženje sošolci, pogrešam profesore, pogrešam celo šolo, ampak ne mi lagat, da pogrešate učenje. No, zdaj smo pogledali ta video. Gregor, bo šel do neko obnovo tega ali bi do drugega? Ne, lahko kar avtor pove kaj dodatnega v tem. Ok, lahko tako naredimo. A je kaj, kar nisi tle lahko notro hodil povedati, pa pač bi rad zdaj izrazil. Mislim, da mu še dost na kulec in ne sam zginil. Ne, sem rekel, da ima, težave za internet. Ja, ja, vem, ok. Evo, ne slišiš. Nec? Ne, mi te ne slišim. Ali bomo lahko eno nas naredi obnovo? Dobar, kar je tukaj gospod Nec povedal, ne? Ga nažalost ne slišimo. Je to, da v bistvu je povedal, ko po domače, zakaj je šola na daleč nekakšno edino... Najboljša in edina rešitev. Yeah. Ja, mislim, bistvu edina rešitev na splošno za šolanje v takih številkah, kot jih vidimo zdaj, ne? V zadnjih teh mesecih. In kar je hotel povedati je, da, da niso tle problemi samo v tem, da so ostali krivi, ne? Velik sprav teh aktivističnih skupin. Se jaz nič ne flejmam. Mislim, ne potožujem zdaj te skupine. Oh. Oh. Že? Hello. Že sem misliš zdaj? Evo. Hello. Super. Kaj se zdaj povedal? Ja, sem začel obnavljati, kaj si hotel povedati. Lahko ti zdaj s vami besednimi bom, pa jaz pol kaj dodal še zdravno.
Dobro, pač kar sem hotel povedati v videu, pa kar se jaz mislim, je bilo dokaj rečeno že v video posnetku, tako da kar bi še mogoče dodal je, da če bi pogledal video te, ta Zahtevamo šolo, ko so ga dijaki objavili na YouTube, je imel, ima še kar, ima večina dislike, tako 90% nekaj tazga. Oh, yeah. Pa repostal so ga ene trikrat, sicer ne vem zakaj, ampak me tudi ne zanima, pa povedal bi še mogoče, da vsaka generacija ne, bo imela nekake težave. In to, da moramo mi imeti šolo na daljavo, se mi zdi še tako najmanjše. Ker če pogledamo v zgodovino naše dedke pa babice, ne, ne samo, da je bila takrat tako vojna, ne, takrat so učenci mogli špricati šole, da so lahko doma na kmetijah pomagali, pa take zadeve. Tako da to, da moramo mi imeti šolo doma, pa da moramo na vsake toliko časa mogoče kaj familiji pomagati, mogoče skuhati kosil, se mi ne zdi noben problem. Ja, yeah, exactly. Yes. Mm-hmm. Yeah. Yes. Točno, do, zelo dobro povedano. Yeah. Kar se dogaja je, ljudje iščejo še več izgovorov, da ne bojo delali šolo, da ne bojo delali mature. In ker pa yeah, se njim, to bi ono, se njim ne da. Smišen. Ja. Mislim, pač, se pravi, ta, ta video, ne, ki so ga oni objavili, no? Mislim, bom jaz zelo probal povedati, smišen, z moje perspektive na tvoj video in na njihov video, bada sem gledal. V bistvu unga sem samo na Instagramu videl, ki je puni folk repostal. V bistvu un video mislim je bil tako kot prvo. Prvo kar sem videl, takoj kar sem videl prve dve, ki govorita, je bil tako, takoj ko mi je proplavil en cringe. Zato ker pač se je videl, da tega niso oni sami povedali, a ne, ker so pač brali, takoj se je videl, da so brali. In najdel so samo pač seveda ledina najprej. Pričakovano, pričakovano, več ne bom. Ok, samo tako bom rekel, pričakovano, da je bil ledina najprej. Pa poljane. Pa nobenega vega od cenote. Poljane, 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 yeah. Poljane. To me ne preseneča. Drugo, kaj bom rekel, veliko ljudi to podpira, to, kar so oni, postali, ne. Veliko ljudi so to repostali, kakorkoli že, veliko ljudi to podpira. Je pa tudi veliko ljudi, ki se je z njim tako bolj bullshit. In jaz bom rekel ja in ne, skratka. In torej, jaz se svojo storijo, kar ste objavil zelo tako, recimo, da strinjam, ne. Ampak imam par stvari za to, da ne. Oni niso imeli nobenih takih konkretnih problemov, ki v bistvu lahko potem rečeš, ja, šola na daljavo je problem za nas, ne. Oni niso spostavili nobenih takih konkretnih problemov, kakor da, kaj so spostavili, če se spomnim. Šlo na deljavo ni razvoja, znanje šepa, pa... Ja, ne, najbolj rečen je bil izraz, naša izobrazba in nekaj stagnitirata, ker to je res pravilna, to je res pravilna ja, stanjata tega. Ja, daj povej po domača, ne, se mislim, ni tvoja ciljna točka, ne vem, ne, da boš tega... Se ni problem, to beseda je po mojem površinu postala, sam problem je, kaj je narobe stanjala. Ja, sam pač... ne vem, pač se mi zdi, da bi lahko povedal, se malo kukor pravijo, pač, ne vem, pameten porablja tujke, pametnejši porablja prevoda tujk, a ne, kukor je nek tak prezor, yeah. Je, pojmen je, to mi ima tenkrat povedala parkrat, no, kar sem hotel zdaj povedati je, oni niso povedali nobenih takih konkretnih problemov, ki jih ima učenje od doma, ne, se učenje. Ti si povedal, da večina ljudi itak čita na testih, ful manj je dela in kar. Ni valjda, ne? Valjda, da ne. Yeah. Valjda, da ne. Kaj, tukaj oni niso nobenega tazga konkretnega primera rekli, kaj je v bistvu problem nadaljavo, ne? Ker pa vseh primetih pa glih ne moreš čitati, kaj date, ne? Ker pač so tudi načini, tudi predmeti, predvsem na naši šoli se pravi Vegova, ima take predmete, ker pač čitati je nemogoče skor, zato ker pač ti noben ne more ali pomagati, ali pa ti si ne moreš pomagati z ničem, zato ker je pač, enostavno, kar si se naučil, si se naučil, a ne? Ne moreš kniki plonkati, kako. Yep. In tukaj bi lahko, bi lahko stavo, ne, je par problemov, ki jih ima učenje od doma, ne? Problem je, spravo, prvi problem je, ker pač večina teh dijakov, ki je v bistvu navajena nek ritem, pač je v šoli, pride domov, kakorkoli že in potem nekaj se nadi.
da bi pač tak lažni občutek, pač se smo tudi doma, ne, pač, ker smo večinoma započin se doma, kakorkoli že. In zato se nič ne dela. In pač tvoje telo pač ni navajeno tega, pač, ok, par kakšen teden gre, pol se par, pol pa rad drži tako nekaj zmatram, vse to. To je čisto biološko. In druga reč je, da ni take motivacije, zato ker si vedno v istem prostoru in nimaš tako, ne, ka, recimo, ko greš šolo, to je čista fora, ne. Tudi doma, ki imajo unika dela od doma, imajo tako svojo pisarno, zato da grejo nekam drugem delati, kot recimo svojo sobo, kjer počivajo, pa to, ne. To je čist mentalna zadeva, pač, da imaš ti, zamenjaš prostor, ne. Tukaj je pač šola, je tako ful dobro, besedaj, greš itak od doma, sploh nisi doma, greš od doma, greš tja in se tam pač v bistvu si tam, za, da se učiš, a ne. In ti si tako pripravljen, že pač fizično si tam in pač si prisiljen do tega, da pač boš nekaj poslušal. Ali boš ali pa nočeš, lej, ampak pač velika večja varianta je, da boš kaj odnesel od tam, kot če bi od doma. Tako, ne? Potem pa še ena zadeva je, jaz sem predmeti, kjer dejansko recimo, a te tako nekaj hočeš odnesel od pouka, recimo. En predmet, ki je ful zajeben, pa ne moreš nekih čitati, pa je tazga. Recimo matematika, ki spoh testa ne bomo pisali, pa bomo na koncu cel leten test vredno pisali, ne. Rabaš če bomo prišli v šolo. Ja, pač, rabaš se nekaj naučiti, ker drugače ne bo nič, ne. In problem je tukaj, en problem, tu bom povedal, pa še drug. Pri takih predmetih, ne, je problem v tem, da recimo v šoli, recimo z mojega pogleda govorim, v šoli bi rekel, 80% sem se naučil v šoli, 20% rabim doma za delati, ne. Zdaj tako, 10% se jaz dobim iz tega, ko gledam v ekran, kako on nekaj riše. Vse ostalo se moram sam. In nema še tretje probleme, sploh se ne razume. Pač to je, interneti težave so nenormalne. Sploh pa kastečevi. Ja. Ne sem to. Problem je tudi v tem, ker nekak ni tega, ko bi rekel, način ocenjevanja, ki bi te pripravilo tega, da se boš kaj naučil, ampak je način ocenjevanja čist falen. Ne bi rekel posod, ampak nekje pač se eni profesori žal ne znajdejo in hkrati nam naredijo, v bistvu, utežujejo življenje za po nepotrebno, ko bi rekel. In nobenih takih primerov, ki sem jih izdelal, jaz hiter iz glave povedal, recimo, se jih še kakšenega, če bi kakšenega, ki bolj razume ta šolski sistem pa to, ne, bi še kakšenega oni, ne, te, ki so naredili ta video, povabili pa, da bi se njim pogovorili, ne, ker imamo bolj strokovnjaku na tem področju, bi najdel tudi kakšen tak bolj kot strokovno obložen, temeljno obložen primer, kaj nadaljavo je problem. In se jaz povsem strinjam, kaj si ti rekel, pač to je edini način, ampak je, ima ta problem, da v bistvu, se ne bi rekel, vsi dejaki. Eni dejaki so pač taki po naravi, da pač vse to folgajo brez problema in se sami pripravijo vse in to, ne, pač, mislim, rečem ti, da pač te tudi v šoli nemajo problema. Ampak recimo, tisti, ki bi pa imeli v šoli probleme, pa recimo, zdaj jih nimajo, zato ker pač pridejo čez, zato ker pač imajo samo uno v rokavo asa, ker so doma. In potem pa, ko pride v šolo, ne, ker se to bo zgodil, isto se zgodil lani, pride v šolo, konc. Ni več heca. In zelo, lani tukaj, nismo v šolo prišli, pa karantini. Mislim pač tisti, ki smo mogli, no. Pač jaz sem mogel pač, vem, da so pač najne sošolci, vem, ki so tam šoli. Jaz sem Ravo Makarovič, ampak sem itak. Ja, ali pa te stvari, pač ni več heca. In ja. Tukaj povem, da pač eni naredijo potem in potem, ko pridejo v recimo naslednji letnik, tudi se zdaj opaz, pač se vidi, da je pač pomankanje znanja bilo nerealno iz drugega v tretji letnik. Ne? Ja, no, nec, kaj je to povedal? Ok, dobro, torej, kaj se zdaj tako sem jaz slišal, da sta večinoma dva problema pri tem. Prvo bi lahko rekel, da je ritem. Ritem, torej dijak, ki je bila še šola normalno, dijak je zjutraj vstal, šel v šolo, kjer je bila zelo dobra okolica za učenje, vse to, šel domov, naredil nalogo, se malo učil, pa delal ostalo. Ok, to je zelo v redu ritem. Zdaj pa pogledamo dijaka, ki je mogel vstati ob
rečemo 5 zjutraj, ne, naprimer jaz sem vstajal 5 zjutraj, da sem prišel na vlak, take zadeve, ne, ok. To mi 2 ure vzame, najprej, da se do šole zvešam, ne, 40 minut na vlaku, taj dolga, pol pa še 2 ure, da prijem domov iz šole, ne. Yeah. In to meni toliko cajta vzame, da preprosto ta cajt bi lahko delal karkoli drugega. Lahko bi se učil, lahko bi igral igrce, da se spima, ne. Lahko bi delal kaj bolj produktivno, karkoli drugega, ne. Zdaj pa se ta ritem malo spremenil, ne. Za nekatere na boljše, za nekatere na slabše. Za me bi rekel na boljše. Zjutraj lahko ustanem 5 minut pred uro, pol ure pred uro, kadarkoli lahko še kaj naredim pred uro. In ko končamo, preprosto ni mi treba domov hoditi, sem že doma, ne. To je za me ta ritem se veliko zboljša za me, moram reči. Ok, če ti živiš 5 minut stran od šole, se ta ritem zate ni lehke izboljšal. Pol bi pa še omenil, okolica je bil problem, torej okolica za učenje. Kle se lahko zelo strinjam s tabo, okolica za učenje je problem, za katerega pa ne moram reči, da smo krivi mi sami, ampak bolj naša biologija, ali kako ne to povem. Ker smo mi v šoli, valjda mi se bomo osredotočili na šolo, ker nimamo drugega okoli sebe, ne. Da začnemo mi sošolcu na desno gor, da je kvas pa ti delo med soboto, učiteljica nas nabije na kurec, ne. Drugače pa, zdaj, ko smo doma, ja, okoli kva imamo okoli sebe. Igrače na desni, na levi imamo še en ekran, ki lahko na njemu karkoli delamo, ne. Tako da, okolica je problem, ampak če smo mi res toliko fair, mi lahko to okolico izboljšamo samo tako, da pospravimo pisalno mizo, pa lev ekran ugasnemo in se osredotočimo na našo učno uro. Zato moraš imeti tudi dober self-control, ki ga večina mojih šolcev imam. Tudi jaz nimam toliko dobrega. Ja, mislim, jaz sem to že... Ja, sej, to je ta problem, pa. Ja, mislim, jaz to že probam, jaz imam veliko takih problemov tudi na papirju, napisanih problemov z nekim meni, ki v bistvu moram si tudi sam za vsakodnevno učenje, ki sem ga mogel prej narediti, prej sem bili doma. Sem isto mogel ful si vse zrita, da sem sploh jaz tako kakšne pol urce sem rabil, da sem sploh jaz nekaj začel lahko delati. Za karko, seveda. Jaz imam pač motno pozornost in disleksijo in vse že. In ja, skratka, jaz nikoli se nisem obešil na te moje pač, besede, nekaj piše na mojem listu, jaz hočem biti čim bolj normalen in tudi ne izkoriščam teh mojih prilagoditev. Kar hočem vsem povedati je, da jaz to tudi probam narediti, sem probal narediti, ko 14 dni sem se vzel, tako res sem probal, tako res samo, vse sem ugasnil, pač tako res, kakor bi tako delal, spremljal pa poslušal pri pouku, ampak je enostavno, ko priš do ene stopnje, ne, ni to tako, kakor v šoli, recimo, ko jaz odplavam iz misli, pa tako vidim, ne, profesorca vidi, pa reče, Gregor, kaj zdaj delaš, a ne, je tako odplavam z misli, pa tako, in potem se vrnem nazaj, pač pomenil, kje smo bili, kaj smo delali, ne vem, neham pisati, karkoli že, pač, jaz imam to, ta problem, če stvara, ne, recimo, če je stvar, ki je tako, jaz spadam unko, ko se reče flow state, ne, da me tako res zanima, pa bom delal to, je prej spremljajo, ampak če jaz poslušam kakšno slovenščino materijal, pač ne moram. Sploh pa menjati, ko skače iz teme na temo. Mislim, vsej, sam pač, kakšne stvari so take, ker je enostavno veliko lažji, če na koncu pač sploh nisi pri pouku in pač si, in pač dobesedno, pač nisi pri pouku in pol se rabiš vse sam narediti, ne. Imaš knjigo, evo, od tukaj pa do tukaj rabiš znati, nauči se. In to je to, kar imamo zdaj zadelati. V bistvu ni nekaj tazga, ni pač, sploh ni več pointa, jaz ne vidim več pointa teh live predavanj pri kakšnih takih primetih, ker če recimo dva dijaka vzameta od te ure več kot 10% znanja, kar so poslušali, pač je to že kar veliko, ne. Ker jaz ne vem za koga, pač sej pravim za moje sošolce, da pač nekateri so pač poslušali, kakorkoli že, jaz tudi prvom vedno poslušati pa to. Ampak, ki pač prideš do tako, ki vidiš, da pač ni neke take, ne, pa še to dodam, ki si rekel delovni prostor, ne. V bistvu,
ni samo to, kako imaš to upravljeno pa to. Point je tudi v tem, da ti si v svoji sobi, ne? In v svoji sobi ti si kaj ponovno delo? Kaj igraš igrce noter, da, ne vem, pač spiš, počivaš, gledaš filme, vse živo delaš tam noter, ne? In pač to je čist to je čist biološko, tvoje, ti si tako narejen zdaj, ja. To je tvoja soba, tukaj je tvoj plac za karkoli delati, ne? In da boš ti not pršel z tako energijo, kakor si v šoli, ja zdaj bom pa poslušal, pač ti se lahko zalekneš, ne vem, karkoli že, ni tizga, dej sem jaz tam, bom delal, a ne? Ja, ampak ti v sobi tako odpodbiraš domače naloge že. Torej, sem imaš neki, se koncentriraš, se že imaš pač trenutke, se moraš koncentrirati. Ja, sem ne, 8 ur na dan. To je res, ampak če si ti, se za to pa premakne, to sem bral, oziroma gledal sem en dokumentarc o učenju pa o tem, ko si lažje zapomnil, torej učenje učenja. Torej, vzameš in si premakneš delovno mesto, greš v dnevno sobo, greš, ne vem, nekam drugam, kjer boš imel mir in kjer spremeniš okolje, ker to pomaga. In plus redne pauze in vse to. Vem pač, da te to, da gledaš očalnik, pa šlo tudi dosti izmatra. Ampak zato so pa tudi načini, kako, naprimer, da pač nehaš gledati za nekaj časa, da greš na sprehod ven, gledaš v daljavo nekam, ne bo res skozi telefon, mal če te to utruje, da toliko časa gledaš v računalnik, mal manj si na telefonu, zato se mal bolj posvečaš uram in v bistvu, ker se toliko pritožujejo, po mojem, pač v mojem mnenju, bi, če bi se res hotel, bi se lahko vsak naučil na online šoli glih to, kar se nauči v normalni šoli, zaradi tega sem se v bistvu zdaj vedno več stvari se dogaja online, tudi učenje. Full kurso je online, jezike se učijo, moja mami na primer se uči angleščino online. Jaz sem se full stvari naučil online, jaz sem šel iz tega, da nisem vedel kaj računalnik, do tega, da pač zdaj pač redno programiram. To vse samo online, nobeno šolo, nič, vse online. Torej, da se, sam če si ti karakter in če si daš to, da boš to naredil. Ja, sam šolski sistem glih ni tako, ja, mene zanima programiranje, sem to učil, a ne? Šolski sistem deluje tako, jaz imam pa še par stvari zraven, ker pač me glih ful ne zanimajo, ampak so zraven in jih moraš ti znati, a ne? In na koncu je matura iz tega. In ti pač, razumeš, pač eni ljudje imajo lahko tako, jaz to moram narediti, da lahko pridem do tam, a ne? Ampak večini ljudi tega mindseta ne more pač narediti, ker je zelo. Pač ti, recimo, to je zelo sraven. Dobra vaja za naprej v življenju, da je, se probaš nekako. Zelo, zelo dobro, ja, da se probaš nekako spraviti, dobiti karakter, da lahko ignoriraš, naprimer, to igrco, ki imaš na desktopu. Naprimer, da si zbrišel, ne vem, lahko pomaga že to, da si shortcut zbrišeš in da navš več imel tega na očeh, da ti ne bo, ali pa naprimer, da si daš do not disturb na Discordu. Že to lahko mečka pomaga. Vsaj meni osebno, no. To je te taktike, ki jaz sem uporabljam. Problemom, ampak, jaz sem že zelo delač s tem mindsetom, pa ta shit pršel, ne, s tem, kad sem se to cajta, jaz, ja, kolikokoli že. Ampak, tukaj poročenju nadaljava sem pač pršel do nekega blokeda, ker pač ne vzameš tega iz kakšnih delov, preko kakšnih ur ne vzamem, tako baš ništa in ostane pol sam zase, počen sem sam v sebi in pač tisto, kar sem sam naučil, sem sam naučil. Kar verjamem, da velikim ljudem se to zgodi, ali enim, ki se pač enostavno nada, pač ki dela karkoli hoče med temi urami, ali pa enim, ki pač dejansko hoče nekaj, recimo kakor jaz, pa vidimo, da nač ne bo isti. No, pač seveda, pač vidiš, tukaj smo zdaj mi sami povedali v parih stavkih, več problemov, sprav, vse probleme, pač, mislim, ne, več problemov, kakor so jih oni v tem videu sploh omenili, pač. Sprav, če se moramo na ta nastavno video, ne, kakor si ti, Nates. Ja, Nates. Nates, ja, Nates. Kakor si ti omenil, ne, ti si pač zelo dobro povedal, da v bistvu, če se prav spomnim, da v bistvu oni niso glih izključno nekih pametnih stvari povedali, kar se je to zelo dobro razložil v tem videu, a ne? Lahko
lahko bi nekaj dodal, razen če me še no, kaj zapovem. Povej. Ok, to bi bila čisto ena nova debata, ne? Torej, potem, ko sem na video, nisem na YouTube dal ta video, je mene kontaktiral en tip preko Instagrama, anonimno sicer, in ta tip je delal na nekaj podoben kot Tom telefon, ne? In on mi je pa dal tako prv res dober argument, zakaj bi nazaj šole odprl. In sicer je šel tako, ne? Na tom telefonu vsi poznamo tom telefon, vsi smo ga kdaj klicali, mogoče ne zaradi problema, ne, ampak... No, in preden je bila šola nadaljava, je ta model dobil tako kakšen klic na dan, mogoče kakšen klic na dva dneva, ne. In zdaj, ko se je pa šola nadaljava začela, pa ne bi se te klici zvišali tako na 5 klicev na dan ali nekaj podobnega, ne. In pa je, da te otroci, ki imajo zdaj doma težave, ko so jih že prej imeli doma težave, so se te težave sam povečale, ne. Ker prej so te učenci so lahko šli v šole, ker so imeli tako rečen safe space ali kar kol, kjer starši jih niso mogli obivzati ali česa podobnega, ne. In zdaj, ko se je šola zaprla, ne bi se te abuzi ful povečali in, ja, ne vem, to se je meni zdaj tako eden izmed najboljših argumentov do zdaj. In pol prije kle debata, ne. Oni v videu so rekli, da naša izobrazba pa še nekaj stagnirata, ne. Ok, če zdaj res naša generacija stagnirata, pa pol so še omenili, da nas žrtvuje mlade, ne. Bog pomagi, žrtvuje nas, ne. Ej, sorry, sam se skupaj. To je rekla punca iz osnovne šole. Sam to, sam to. Ja, zelo. Kaj se... Ja, se je izgledala malo mlada. Ne, se je pišel osnovno šole, no. No, ampak, ok, če mi res zdaj pogledamo na ta problem, kakor da žrtvuje nas mlade, ok, rečmo, mi ostanemo zdaj doma in več mladih bo abuzanih, kar je grozna stvar. Zdaj pa rečmo, da mi vse odpremo, ali pa rečmo samo, da šole odpremo, ok, in zdaj bo puno dijakov vhodil na, kaj se jim, javne prevozne sredstva in take zadeve, kjer je več možnosti, da bo kakšen starček tam okužen in da bo kakšna starejša oseba dobila COVID in posledično zaradi tega umrla. Zdaj pa, pogledajmo mi, obe dve situacije sta slabi, ne. Zdaj pa pogledajmo sam, kjera je slabša, mislim, kjera je manj slabša in uno sam vzamemo. A je manj slabo, da ljudje umirajo, ali je manj slabo, da bo več mladih abused od staršev? Zanimivo. To je zanimiva teza. Jaz bi tako rekel, point v tem, da bi lahko spravo ta ljubljanski potniški promet, spravo glede tega, vsej stare gospe pa to ne hodi. Jaz sem tako rekel, pri prometu. Free country, lej, poslušaj. Ja. Slovenija, spravo, recimo bomo te ameriški what the fuck un slogan vzeli free country. Free country. Recimo, da sem free country. Vsake stare gospe jaz nisem ne podpiram tega, da stare gospe, jaz bom rekel, evo, ti pa ne smeš zdaj ven, zato ko so šolari odzun na cesta, ne? Ne bom jaz tega rekel. Se mi zdi pa je pravilno, če se bo to zgodil, to odpiranje, tako, kar tako, pač se ne, kar tako se odprlo najo, tako postopno odpiranje, da če bo to problem, da bojo starejši gospe in gospodje, sprav starejši občani, starejši državljanje splošno, hodili sprav na tržnico in te stvari, vse en kakor imajo, oni to navado. Jaz ne rečem, da je to pač moramo prepovedati, zato ker pač se bo mladina tam šolala. Ne? Jaz tega nikoli ne bom rekel, da pač to moramo kar prepovedati. Daj, pač oni vejo sami za grožnjo, mislim, če razumejo, kaj se gre, ne, se pravi, tisti, ki ne razumejo, že pač ni pametno, sploh jih ptijo, njihovi otroci, če imajo otroci ali pa tako, da hodijo okoli, ampak tisti, ki razumejo, kaj se zgodi, oni pač na lastno odgovornost bojo šli ven in šli na tržno, recimo. Kar pa se da narediti, ne, v potniški promet, se mi zdi pa, da se da, predvsem sam za tale, ker res se nagnete na te
LPP avtobuse v teh urah, kjer hodijo v šolo, ne, se bi lahko šole, sprav te srednje šole in fakultete, ne, se pač večinoma fakultete itak zdaj imajo spitno obdobje, ampak pol, ko bojo imeli kaj, da se bi lahko sprav, še neka komunikacija bila med sabo, sprav med ministrstvom in sprav, temo epidemiologi, ministrstvom in ljubljanskim potniškim prometom, se bi nekaj lahko nadel nek urnik, ker bi bil, lahko, bi bil zarezervirani avtobusi samo za dijake. Sprav, pač to urnik je tako pogost na 5 minut, itak lahko pač v neta glavne linije grejo, ne? In se bi dal kaj urediti. Ne? Se pravda, pet minutni šans. Ja, je, so ja, pač klepar men je, itak, je že zdaj tako. Ok, pa tebe, ma kaj pa te ta veliki, ko so pa jaz, ja, vozi pa en na pol ure, eno uro. Ja, ne, ne, sej tukaj bojo pač probal narediti kakšne... Pač, ko, jaz sem rekel, jaz približno enkrat, dvakrat na teden hodim v pisarno, right? Imam potni nalog, don't worry. Jaz, ko vidim gor ljudi, res da jih ni spet toliko veliko prej, ampak pa vidim kar ne par starčkov, pa tudi moje generacije, pa po mojem nimajo potnih, nimajo nič zadirati tam, tako da. Me je to kinda sus, zanimajo šele kako bo pol, ker tudi ko vidim na tržnici v Ljubljani ljudi, je ful na tržnici. Ja, tam so Domžalo isto, tržnica da, polna starih ljudi. Jaz sem se v četrtek ob štirih, pa, ne štirih, dveh, v torek ob dveh, sem se vozil čez tunel pri Zmajcu. Na tržnici je bilo folka za znort. Edina rešitev bi bila to, ne to, da bi probali nekako urediti promet pa vse to, ker še vedno so ljudje, ki tega ne bi poštevali, še vedno so ljudje, ki bi to brigali, kaj še to dodatno delo bi imeli, več bi stali. Najboljše bi bilo samo to, da se zaostri, da pač se zapre vse, kar pač že približno njemu, da se res strogo zapre, da če se kakšen ga odzun vidi, pač da se každan poveča, s tem, da pač bi pač več ljudi bi se oprl, ampak bi bilo tudi hitrej konc dobesedno pandemije. Pomembno, da če bi se res vse države tako strogo držale tega, da bi... To se ne bo zgodilo. Ja, to se ne bo nikoli zgodilo. To je pa pride še več problema. Ja, to je pa stvari perfekten svet. Fora je, ker zdaj bojo... Če se bo to zgodilo v Sloveniji, bojo čeli protestirati, da smo v diktaturi, pa da bo fašizem. Gledam videe iz protestov v Sloveniji, kaj jim delajo policaji, ki nič ne smijo narediti, mogoče jih malo pritegnejo, ker si zaslužijo. Yep. In pol vijem v Avstriji, Nemčiji, kjerkoli drge po svetu, ki jih pridejo z gasilskimi cevmi špricat. Dobar, res da tudi tam... Ne, prav imajo, nimajo kaj protestirati. Ja, se to res... Ukrepi so, da ne ščitijo vse. Te modeli vzemajo waterhose in špricajo folk. Sorry, nimaš kaj protestirati. Tukaj pride do problema, ne? Tukaj je, smo v epidemiji, kjer je druženje prepovedano in vse to, ne? In sprav, tukaj imaš pa tako problem, ne? Druženje je prepovedano in protesti so v bistvu v zakonitu dovoljeni, ne? Ti imaš pravico protestirati, ne? Ne znaš kaj problem. To so pa zbiranja in zbiranja so prepovedane, še posebej nenapovedana zbiranja. Protesti pa so nenapovedano zbiranje. In te policisti te popisujejo, če prijaš, da? Ja, sam če imaš napovedan protest, kakor so oni delali, pač ne morejo. To niso bili napovedani. To ja, ni bil napovedan protest. To, da narediš, to da... Ja, ok. Gremo zdaj prejšnjem primeru. Zdaj, pred rogom je bil en protest, ki je nekaj Anica Binder, kaj so jim nekaj organizirala. Facebook grupa, v kateri je naredila announcement, da bo naredila protest. Ne? To ni napovedano ja, zbiranje. To je sam kaj nek Facebook ad, gremo na ceste protestirati. Ja, to ni. Sem kukar, jaz sem te petkovi, ki so imeli pač takrat od poletja, od spomlad pa do zdaj, so imeli to so bili vse na pač, so imeli prav tom ograje, že bilo štima na njim vse, tem. Tako da, ti si bilo napravljeno. Sam to pred drugom je pa tudi bila naslednja bedarija, ki, imaš kaj zapovedati, lahko tudi kaj v tem povemo, o tem rogu, kar se je zgodilo zdaj, zadnje, nec. Veš kaj se kaj dogajalo tam? Mislim, tale rok, to je pa tudi
grozen. Pač vsi vemo, kaj se je zgodilo. Ne? Folk je tam živel v eni zapuščeni tovarni in folk je kar mislil, ok, zdaj je to zapuščeno, kaj zdaj ena driska na steni, ok, zdaj je to zapuščeno, zdaj lahko jaz kaj živim, pač ne moreš. Ne? Tudi pozval se jih, žene par let se jih pozval, da je prosim, pejte mi ven, ne? Enkrat bomo sam prišli noter pa vas ven nagnal, on je tako, ne, jaz bom še kaj vstal, ne, pač ne boš. Ne? In so se odločili, policija prišla jih ven na metala in pol si te bedaki upajo tam protestirati nazaj, upajo, o ne, kaj not imamo mi stvari, ko so naše. Ena ženska se je pritožvala, ker sta not ene dve mačke ostala in ustali sta mačke in ženska se je pritožvala, mačke mi ne pustite vzeti, dej, da te ne vidim, ženska. Živijo, tam živijo, delajo zabave. Vsi vemo, da so tam sami narkiči, špikajo ste, kadijo, kaj se jim pije, vse se dela tam. Na tuji posesti, pač kaj drugega pričakuješ, da se bo zgodilo? Mislim, rečemo, ok, jaz sem kaj zdaj narkič in grem kva, en mu baj to letet, ne, in se mu usilimo klet, kva, me bo tam gledal, ne. Najprej mi bo rekel, pejt ven, jaz ne bom šel ven, pizda, bo vzel kakšno palco, me začel tolč, dokar jaz ven ne grem. In to, če to se je njim zgodilo. Ne vem, kje je zdaj kaj problem. Mi kulturo ničujem, mi sploh ne vemo, v rogu je bila kultura. Model, kulturniki se sramujejo, ko vidijo, kaj se je v rogu dogajalo. Ne mi reče, je bila to neka kultura tam. Vsi pa vemo, da bojo sam iz Roga šli na Metelkova. Pač preprosto tako. Ja, se Metelkova tudi ni, se mi zdi, da... So tudi Metelkova, kakor jaz sem, so sam tja prišli pa tako. Ampak kar v bistvu pač Rogo, ne, kaj si to rekel? V bistvu ta Rog je bila v bistvu zapuščena trgovina, mislim, tovarna za kolesa, ne. Punim strupenih stvari, noter še vedno... Tako, ne, in pač je bila zapuščena tovarna. Potem so pač te not pošli, so naredili nek skate park, so neke grafite tam misali, kako že. Ampak tega, iz tega Roga je pač zdaj ratal v bistvu prebivališče za migrante, pa za v bistvu samo za narkomane, da so tam v bistvu pač se počutili pač doma, kakorkoli že, da so pač ne vem, kakor jaz vem, pač tam, če si prišel noter v zadnjih, pred parimi leti še, pač posod so bile igle tam okoli, par place je bilo to, itak je bilo tako vse, bilo tako propadlo, pač na ta način, da v bistvu noci dihu strupen kemikalije, ki so pač, ki je razpadlo vse skupaj, ne, si to dihu. Poleg tega je bilo pa pač v bistvu vse nezakonito, pač tam niso bili pač po zakonu, kako že, tam niso se dogajali zakonite stvari večinoma in karkoli. In pač ta župan je, ne vem koliko že, petim leti ali kako že rekel, da bo pač to zravnal. In pač zdaj so pač dejansko prišli in pač to zravnal in zdaj so pač bili protesti za kao kot kulturo, da naš kulturno središče so uničili. Da tukaj ni nobene, ali da ni nobene kakšne, ne vem, kakor že so hotel povedati s tem. In potem, prej so rekli pač, kakšne so to pravila, kaj, da to je naše, kakor že, to je vse naše, to je naše, pač ta zapuščeno, to je naše, to je kdorkoli lahko pride, ne. Takoj, kako pride pač policija, pa tako, ne, to je moje in pač po tem zakonu je to moje in lahko to jaz imam, je ona pa rekla za mačke, ne, po zakonu je to moje, prej bo pač naše. Ja, ne vem, zelo zanimivo je bilo to, ne vem pač, ne, zanima me tudi tako, pač, če kdo od vas tako videl, pač, kaj bi v bistvu bil to povod zdaj. Ker jaz nisem videl mladih, prej, ker sem bil pač pred tem časom, pa pred tem. Jaz sem videl redkega mladega, ki bi dejansko nekaj govoril o nekih političnih sistemih in se šel nek aktivizem in neke ideje vzbujo. Ne? Jaz nisem nobenega srečal pred tem zdaj. Pred leto 2020 nisem nisem nobenega srečal, ki bi dejansko bil tako full bil v te
temi in pač neki vedu in pač se boril kot nek, šel nek aktivizem, kot sem že rekel, pa sploh se je zanimil za politiko in kaj se govori. Pač jaz nisem srečil in pač ne vem, kaj se je 22 zgodil, ampak kar vsi so rata strokovnjaki za vse, ne vem. Aktivističen movement se je začel na Instagramu, pač pa ne vem zakaj, vsi se grejo, kaj se grejo neke aktiviste, ne, vse, ko vlade naredi kao neke narobe, se skličejo na to, vse, ko naredi, se skličejo na to, kaj dobrega včasih naredi, ne, to pa kar pozabijo, ne, ker oni itak, le, nispoh ni do tega, kva se dogaja, oni bi sam radi prišli na oblast in kako se prije na oblast, je tako, da si glasen in kdo je kaj najbolj glasen, on, ko se pritožuje. Kdo se pritožuje? Ja, te pofukani aktivisti na Instagramu, ko so me tudi privedali do tega, da sem začel izražati svoje mnenja na Instagramu in na YouTubeu, ker se pritožujem preprosto teh aktivisti, kva klele delajo. Isti aktivisti pa tudi protestirajo. Ne? Da prijem nazaj na tole Anico, ko je zadnjič naredila protest, ženska nima pojma, o čem govori, ona se sklicuje na tem, da ucepiva se COVID, dajo mikročipe, da bodo mikročipe v nas preprosto, da, ne, da bojo naš DNA, ne, da bodo ta cepiva na naš DNK vplival v dolgotrajnem razvoju, take zadeve. Ženska nima pojma, o čem govori, verjetno je mož vse piše, kot tam skozi, dobro, nima to veze, ampak fora je aktivizem in probleme, zato ker folk aktivizmu brez glavo sledi. To so kot kure brez glave. So same bodale. In sam sledijo temu. Namesto, da bi sami kaj pomislili. Ne, oni bojo kle poslušali onega, kaj je najbolj glasen. Pa dej, da te ne vidim. Ja. Najbolj žalostno je, da te ljudi, ko si rekel, da sam poslušali druge, ne, govorijo nam, naj nismo šipi med tem, ko so oni točno to. Ja. Mislim, glavni problem je, ki ga jaz tukaj vidim. Je pač imaš seveda, te aktiviste, seveda pač vemo, da aktivisti vedno večinoma, te, ki jih vidiš na internetu, na Instagramu, so večinoma imajo bolj levo perspektivo, gledano na te ideologijo, bolj so levi in liberalno usmerjeni. Ampak jaz sem zasledil žalost tudi hudo desno usmerjene aktivistične profile, ki imajo pa tudi svalen pogled na sebe, pač tisto, ki so že anarhija in vse te... A, to ono, ko si to znaš na Instastory. Ja, je, to je eden med njih, ki je pač imel gor v profil, ki pač... pač sta dva... zanima, vsod piše mladi. Ne vem, sam tu me zanima pač to vredne starši, ne vem, kako pač vplive na otroka, ampak žal mi je, da pač te ljudje ne naredijo neke raziskave, kaj v bistvu je, pride z okoliščine teh početji in vse to. Mislim, vse pač svoboda je, ne, sam. Kako je, ko pač ti objavljaš, sprav, predvsem to, ki sem videl iz desne stvari, na leve, sprav, te aktivistične te profile, nisem tega videl, ampak na teh desnih sem videl pač neke prav pobijanje in kako že. Tako je, to pač je meni tako že bignal, a ne? In ja. Mislim, tudi te, jaz sledim te aktivistične profile in pač pridno, kdaj tudi kaj povem v komentarjih, ko v bistvu ne pomislijo, kaj objavljajo, sam nekaj napišajo in vržajo gor. Zdaj so vsi razburjeni za tega, so, ko menajo, kaj vlada, ne, se ne rečem, da sem ful podpornik te vlade, ampak ni podprla tega, razpisa za vpis v fakultete, ali kako sem rekel. Zdaj so vsi že... Ne, niso podprli, sam daš so ga na ponovni pregled, od imen. Ja, ali to, ali nekaj, vsi so zdaj začeli. Pač, oni so to ful narobe vzeli, niso... Prebrali so samo začetek headlina, ne pa pol naprej. Sploh headlina, do konca niso prebrali. Sam tako, ojoj. Ja, sem pač...
Meni se zdi, da je tako, pač ne, eni, ki so tako res ful aktivni aktivistični profil, je to video takoj, so objavili, ne, in potem so oni samo to neki problemi, pa so še napisali neki zraven. Ustali pač, ne vem. Pač najprej se reka, najprej piše, vlada ni sprejela neki in potem še enkrat Janša dvopiče, ni bilo pravilno pregledan neki na to foro in da mora še enkrat pregledati. Halo, come on. Yeah. Read, people, read. Ja, ne vem. No, tudi jaz sem malo površal, to... ker ne je točno slova, ampak okej. Ja, no, mislim pač, seveda pač, ampak mene samo zanima pač, seveda pač, jaz rečem pač, ta aktivizem naj bo pač, to je ful dobro za to, ker imaš pa lahko odprte kakšne te aktivisti, če so pripravljeni, imaš lahko kakšen dober pogovor. Tudi jaz to v večini podpiram, ampak ne, ki riskirajo življenje drugih ljudi. Ja. Dokler so protesti napovedani in mirni, imejte proteste. To je v demokratični državi fajn. Ampak ko pa so na protesti nenapovedani in so protesti, in ko protesti se zavijajo v to, da mečajo kocke v policaje, bricks, tam pa potegnem črto. Pa ko hodijo ven v času covida, kjer seveda se to širi, ko fucking ogen, takrat prosim, sam držite svoje mnenje online. Ja, mislim pač, kamaš problem tudi zdaj, kamaš te angliški silo, ne? Ja. To je zdaj več. Kako imamo že v Sloveniji, ne? Lej, jaz se lahko strinjam za free speech, ne? Free speech je zelo lepa stvar. Te aktivisti naj širijo loži, naj širijo bedarije, pa vse te zadeve. Sam ena stvar, ki se pa kle ne morem strinjati, je pa glupost ljudi, ki to followajo. Kako ti lahko followaš en tak aktivističen profil in misliš, že vse, kar oni rečejo, pa zdaj res, ne? Vse, kar pa vlada naredi, ne. To je pa grozno in katastrofalno. Kot prvo, te aktivistične profile itak ne naredijo nobenega researcha. To sem gor nekaj fukne, da dobijo lajke, followe, da šera folk naprej. In pol, kle, tvoja tipična Ana, ne, ki dela kaj svem kakšno službo, nič pomembenega, ki nima dovolj časa, da bi si vzela čas začer, da bi poročila pogledala, da bi pogledala, kaj se dobesedno dogaja v politiki. Ne, ona bo sam med čihtom hitro poskrolala čez Instagram, prebrala, aha, kaj so pa danes aktivisti napisali, vlada spet nekaj slabega naredila, okej, vlada je slaba. Ne, ker, lej, to je tipičen človek, nima dovolj časa, da bi se dobesedno ukvarjal s politiko, da bi to aktivno spremljal, kaj kjera partija dela, kaj se počne, ne. Ne, folk nima dovolj časa, da bi to delal in sam malo prebere aktivistične profile, nažalost. In k aktivistični profili toliko lažijo, toliko zavajajo, ja, no shit, da se take stvari dogajajo, da folk verjame, da bo se pivo COVID-a spremenil naš DNA. Ja, nisem. Ja. Yeah. Pač mislim, information je pa totalka, mislim, škoda, da... A ste videli, kdaj, da bi Instagram kakšne slovenske napise, ki posta fotke, pač kdo za misinformation, ne? Mislim, to bi mogli tudi v Evropi narediti, ta misinformation, kolikor imajo. A to se pa ne strinjam. Zato, ker misinformation, da bi... Zdaj pa ti, kle, okay, zdaj ti si predlagal, kle, da bi misinformation dal na kakšne aktivistične profile. Okay, zdaj pa mi, kaj, zdaj mi Instagramu zaupamo, da bo on vedel, kaj je misinformation v času? Ne, jaz zaupam, ne Instagramu, pač ker Evropska unija ima kontrol nad Instagramom trenutno in vsem tem Facebook stvarmi, zato ker sem imel problem, ker smo bili v en mes, prejšnji ali predprejšnji, zdaj mes sedi v prejšnji podcast, so tudi govorili o tem. Da so imeli, da so pač mogli umakniti feature nove, zato ker so mogli Evropsko unijo to pregledati. Mislim, da bi mogli to Evropska unija splošne take splošne informacije, recimo o cepivih ali pa kakšne take stvari, moderirati. In se pravi, ker pač Evropska unija, vsak jezik je pač enako vreden in vse to, vsak narod je enako vreden. Bi lahko imel en tak simple sistem, pa se ni tako problem, da bi simple sistem prepoznava misinformacije in pač dal nek disclosure, pač prek Evropske unije. Ne Instagram, ker Instagram pač
je druga zgodba v Ameriki, ne? Sprav v Evropi Instagram je vsem pač ima restrikšene, neke stvari se jih ne more uporabljati, zato ker pač je v Evropi in pač Evropska unija ne dovoli tega. In sprav, da bi Evropska unija bi lahko naredila nek step proti temu, da se pač to zavaruje. Mislim, da bi to bilo, če bi kakšen to predlagal, bi pač čisto fully podprema, ne? Tudi podprem to, da bi kaj Evropa sama naredila, sprav tudi jaz pač, to je tako dolgi rok ideje, ne? Jaz tudi, da bi banal se Google iz evropskega prostora in karkoli že, da bi bilo pač to kot evropsko moderiran prostor, ali pa se naredi nek dogovor, ne? Kar pa ne vem, če se bodo deli skupno. Mi se zdi, da bi Evropa mogla to moderirati, mislim, promotion, tudi po slovenščini. Saj sko vidim na to zadevo. In vse tiho je bilo. Ja. Preveč dobro sem povedal zgleda. Ali pa se noben ne strinja. Brez besed smo. Zanimivo teza, ne? Jaz bi več mogel o tem premisliti, preden da mi lahko kaj povedal, tako da ja, sej beseda je vaša. Ni problem. V bistvu, tukaj si za... Ti si tukaj kot gost, mi te bi v bistvu mogel kaj še dogratnega spraševati. Yeah. Si naš special gost danas. Tako da... Special, res. Very special. Ja, poglej svoj role, man. Jaz sem vidi special guest, hvala. En model je doniral za donacije namenjena Gregorju za pivo in za Nejca Urbanijo za pivo, tako da hvala gospod Seki. Yo! Seki, hvala, si bom prvo šel pivo. Sicer ga ne bom pil, ker seveda sem mladoleten in ne pijem. Ampak laj, hvala. Ja. Cool. Tudi jaz nikoli ne pijem, jaz sem popolnoma prezen kos. Ja. Same dude, same. Ja, se mi zdi, da smo povedali, da te, a kdo sploh ve, v bistvu, kdo je naredil ta, če se vrnemo nazaj na šol, na temo šole, ne, tega videa ga prvotnega, a kdo ve, kdo je v bistvu to izvirnik tega gibanja? Mogoče bi jaz kaj malo o tem vedel, ker potem, ko sem objavil video, me je kontaktiral kaj predsednik dijaške skupnosti gimnazije Maribor in meni se zdi, da so se, zdaj ne vem, če je to posla, ampak te predsedniki dijaške skupnosti se mi zdi, da imajo neke sestanke in da se tam tudi o teh zadejah pogovarjajo, tako da možno, da se tam kaj to začelo, nisem pa prepričan. Ja. Drugač pa pač. Valjda, te aktivistični profili, ko se repostajo na Instagramu, pa ko ima en tok followinga, ga valjda to drug hitro zelo dobi. To se, te conspiracy theories pa vse to se vse prek neta šir hujiška COVID. To še, ne, največji problem je, da se to šir hujiško kar resnica. Ja, se to pa itak. Gremo na rest aktivistično gibanje proti aktivizmu. Ne, pač to je že hate speech. Sorry, ne proti aktivizmu. Proti... Kakšen hate speech? Proti resnic, za resnico, aktivizem za resnico. Mislim... Skupinja resnice. Ne, lahko imamo... če za resnico, v bistvu bi lahko imamo tak aktivizem, kogar ga ima kakšen Ben Shapiro, pa ta shit. Wait. Perfect ime aktivizma. Zahtevamo resnico. Wow. Ja, sem to bo kakšen folk mislil tako, ja, kaj je to cepivo, to zihar mikročipi. Zahtevamo resnico. Kaj je to? Mor pa se ima zdaj profil na Instagramu, zahtevamo zdravje nekaj podobnega. Te so ravno obratno, zahtevamo šolo. Niste videli, ja? Ja, že tako... To je že tako druga dneva, okay. Gor. Instagram. Zahtevamo zdravljajo sebe. Mi smo to kaut, starim. Mi smo to kaut s temi... Šola, ali imaš kaj? Zahtevamo zdravje. Pa druga plat zgodbe, všeč mi.
Na prvem mestu je zdravje vseh prebivalcev, potem šole in vse ostale. Dijaki in šolarji, ki smo ostali brez glasu. Podpišite peticijo, vabimo vas, da podpišete peticijo za večje razumevanje, link v bio, link in bio. Zahtevamo. Prioriteta je zdravje in večina ne gre v šolo. Zahtevamo. Prioriteta je zdravje in večina ne gre v šolo, dokler se stanje ne izboljša in postane bolj stabilno, ter okužbe padejo pod, vsaj pod 600, povprečje na 14. Večjo prilagoditev mature za dijake leta 2021 in še vsaj dijake 2022. V šolo gredo samo tisti, ki nimajo zmožnosti skrbeti sami zase, nižji razredi. Pouk se na varen način omogoči tistim, ko potrebujejo prakso in učne ure, kateri se ne da izvesti nadaljavo. Odprtje šol naznanje vsaj en teden prej, saj če dijaki in šolarji izvemo 3 dni prej, je situacija zelo stresna. Nekateri testi so napovedani prvi teden, ko pridemo nazaj v šolo, ker tukaj bom se prekinil, vem da for fact, če bi zdaj dobili sporočilo, da gremo naslednji teden v šolo, bi kastelica nabila 4 teste. Bolijo k. In pol dodatno zmanjšanje obseg ocen, in obveznosti, ok, never mind, they got that covered. Večja razumnost učiteljev in profesorjev, they also got that covered. S tem se strinjam, temu akountu bom dojel shoutout, tukaj le imate tole, Instagram link in the chat. Pejte followat, pejte podpisati peticijo. No ja, kunc, kaj sada povedati. Aja, ne, dragač, meni se zdi pa najboljši profil, kar so ga zdaj v tem teh cajtih naredili, profil zahtevam gostilne. Se mi zdi, da vsi relatamo s tem. Gostilne se morajo odpreti, da se bolje počutimo, da se bo za boljše zdravje. Tam bomo, to je lekarna, stari. To je lekarna po domače. Aha. Podpiši dobro, mi je še začel en aktivističen movement. Jaz bom začel z aktivističen movement, odprimo striptize, ne, pač vsi ja. Brez tega vemo, da ne moramo, ne, to ja, je ne. Tako, human eat, ne, to je isto kot hrana, ne, a veš hrana, no to je isto. Human interaction. Rekl bom, jaz ful uživam postaja trd za homie, ker gledam ena punca, ko se stači pred mano, ful, to je ful jaka, moj prvi, to je awesome. Pa, plus službe, plus službe. To ne moreš naročiti domov, ker pol je isto, ker če je bilo odprt, tako da, ješ, to ni isto, kot hrani. Pa še gospodična kapreše, verjetno ne govori slovensko, ampak kakšen drug jezik, tako da, ful si in, veš. Ful, To. Pa še več služb se odpre, pač, win-win, za vse, res. Pač, ti povem. Lowkey, ja, pač zdaj imaš tudi ful trolov. Teh aktivističnih ja. Trolov. Ja, ne vem pač. zdaj včasih sploh ne veš, kaj je res, kaj ni, a ne? Zato, ker se ti žuni ta pravi aktivistični profili, kaj so tako legit, se ti zdijo, da so ja. Trola, ne? Legit, ja. Ker pač kakšne imajo res zanimljive. Ja, se včasih so res toliko absurdni, da prav nočeš vredi, da je to res. Prav, jaz včasih pobere, ne samo tako moment, tako tudi, na primer, spoh Twitter, ki je najbolj dog shit platforma ever. Tako, ko tam bereš, kakšne ljudje pišejo gor, tako, jaz upam, da je to joke, ampak ki pač toliko absurdno je že, da ne moš niti več vedeti, da je joke, ali so resni, ali to, ne vem, ne samo ta COVID moment, tudi, na primer, to je že off topic, no, sam feminizem, pa to je šlo tako ful predaleč, že. Tako, sam pač povem, da movementi gre lahko predaleč in... Ta feminizem, ki se zdaj odvaja, ni več feminizem. To ni več feminizem, to je blok. To je prešen. Meni se tu zdi butasto, da se vsak posameznik, da se mora identifikati pod eno grupo in pol mi mislimo, aha, ok, ta grupa ima taka mnenja, zdaj ima pa on vsako mnenje te grupe. To se mi zdi to najbolj butasta stvar, ker vsak posameznik se ne more zdaj identifikati sam pod eno grupo in sam s temi ljudmi se on strinjam. Yeah. In pol pa še, kako ljudje gleda, ok, ti si en tipičen desničar v Ameriki, rečemo, da si Trump supporter, ok, zdaj vsi ljudje bojo mislili, ok, ti si zdaj najslabša oseba sploh, ker pa mogoče tudi sploh ni res, ne? Tako na, jaz se strinjam z očnimi stvari, ki jih je Trump delal, ampak ne pa za vsem, tako na.
Ne obstaja človek na svetu, s katerim bi se vsem ustrinil. Po mojem ne obstaja. Z nobenim se nisem z vsem ustrinil. Skor, kako sem gledal, pa sem gledal veliko teh public speakerov, kot so naprimer Ben Shapiro, pa tako še en drugi stvar. Steven Crowder. Jordan Peterson. No, tudi z unimi se nikoli ne strinjaš z vsemi, naprimer, dajmo Shapiro za primer. On je naprimer against gay marriage. S tem se je tako niti odrazno ne strinjam in dispajzam ljudi, v bistvu, ko so... Pač ne judgem zdaj spet, judgem ljudi po njihovih mnenjih je še slabš, kot da imaš neko glupo mnenje. Ampak veliko slabš. Moš reda, da je Ben še zelo tak liberarca, ne? Recimo imaš Crowder pa te so ful bolj konzervativni in imajo še bolj strok pogled na te stvari. Prav? Yeah. Yes. Okay, Crowder video, ki mi je ful všeč bil, je un There are only two genders change my mind. Yeah, there are. To je eden še boljših videa na YouTube. Gledal sem ga petkrat, ker sem ga tokrat pokazal ljudem. Ta video je dolg... Yeah. Kar ste bi zdaj govorili? Paste, temu se reče toxic masculinity in vas takoj tožil na to. Nimaš to. Kaj je bil tle toxic masculinity? kaj je ta feminizem? Nec je rekel za feminizem, to je toxic. Rekl sem na ta feminizem, ki je zdaj, ni več feminizem. Ja, ker so primeri, pa še bel si. Ja, pa to, k ljudje... In to ni več free speech. To ni več free speech. Če si bil moški, kaj? Lej, če si bil moški, kaj ne zagovor? Lej, oni so to kradi... O, toxic masculinity, ne, ali škaj pa oni delajo? Oni pa lih obratno delajo. Toxic feminizem. Veš, kjer je bila prva stvar, ki mi je tako, to more biti fucking joke. To, ki so rekli, da nobena rasa ne more biti rasistična do belcev. To je bila prva stvar, ki sem mislil, to more biti ljudje joke. So ja, pa to je dobesedno rasistično, ne? Ja, sej, to, že sam ta statement tako je fucking hipokritičen, like... Pač, če smo majority belci, še ne pomeni, da ne moramo experiencati rasizma, ker experiencamo rasizem lizar, tega, ker smo majority. Meni se zdi, da danes, še posebej v Ameriki, so li belci tisti, ko so ljudje najbolj rasistični do njih. To je tako dosti controversial opinion. To v velikih državah, v statih, kako so Texas, pa teh bolj... Pardon, izrazil redneck pa hillbilly people. tam je še zmeri isto, kako je bilo 100 let nazaj. Ja, dobro. Glede tega na nje. Mislim. Govorim deli teksa. Ni isto. Houston pa te velika mesta še kule, ampak te manjše deli. Ja, tam. Ampak nikjer ni več, družba se je čist spremenila, tako čist, pač, je še vedno rasizem, ampak to ni samo prot, naprimer, eni rasi, to je prot vsemu. Vsak, to je spet odvisno, kje živiš, ne. Kje druge po svetu so ljudje rasistični do drugih ljudi, pač tako deluje. Niso vsi, ki so rasistični, samo belci, ki tako, naprimer, zdaj te momenti vsi pajajo, ne. Mislim, par generacij mori čez, kako mi si rekel? Moste mori prefiltrirati, ja. Par generacij mori čez, zdaj te milenici so še tako mogoče malo, ampak zdaj te generacije pod temi, sprav, pod 40 let, pač tako, ki so pod, te niso več, te so že zelo skorirani ljudje. Recimo po Evropi, recimo, da še malo imajo probleme s temi gender termi. Ja, to bo kvečem več, nebo to se ne bo popravil. Pač, to bojo ja, vsi ne, več, a ne. Ta gender problem. Mislim, aloh na ta gender problem, ne? Aloh realiziramo, kaj je Joe Biden naredil za LGBTQ movement, ne? Če greš na spletno stran, kaj je The White House ali nekaj podobnega in klikneš kot tag the president, ne? Lahko pišeš svoje ime, phone number, te zadeve in potem prijaš do pronounsov. Imaš veliko opcij. He, him, she, her, they, them, other, they. Ampak to ni najhujša stvar. For not to say. Kje to? Še veliko jih je. Naprimer, The White House, spletna stran. Yeah, White House, that's job. Suffix, ok, to je cool. No, da pa še kliknem, da povem še eno o free speechu, ne. Naprimer, v Avstraliji, če enega ti ne
pišeš po njihovih preferred pronounsih, si lahko kaznovan, ker je pa totalen take over free speecha. Totalen. To ni noben hate speech, ampak sam take over free speecha. Lej, ni druge. Zato sem jaz pač povedal že tudi večjim stvarem, kar je dosti kontroveršno, ampak jaz zato ne bi, če bi imel možnost, pa če bi živel v Ameriki, ne bi voto Bidena, zato ker ni edino to naredil. Plus, to dovolj je, da zdaj transgender men lahko grejo v WC-je, na ženske WC-je, torej bo... To je, like, to je naredil. To, dobro se nas vrte, ker to grejo, dobro se nam moški. Ja. Zdaj to, ne vem, aj to, ne vem, siguran ni, ne greš, siguran, če hodeš tam tako po ženskih WC-jih, te bo vsaj en grdo pogaj, ali pa en, ne vem, napizdil, ali pa kaj tazga. No, zdaj bodo šli lahko moški direkt noter v WC od ženski in nobenič na vreku, vse zato sem rekel, da jaz bi, da jaz sem hotel, da pač, torej, jaz ne marim, jaz bi hotel od zmaga. Torej, jaz bi rekel, da lahko se identificiram kot ženska in bi šel v ženski WC. Yes. Ja, točen to, točen. Ti rabo se sam identificirati kot ženska. Pa naprimer pri športih, ne? Pri športih, če si ti... Če si pri športih... Ja, to povej, ja. Športih, če si ti moški in hočeš zmagati, ne? Si za en kurac. Med moškimi si najslabši in si za en kurac in si tako, ok, jaz bom zdaj zmagal eno tekmo. Legalno se spremeni še ime, legalno se spremeni spol, bom. Lahko se vresla s ženska. Ne rabeš se niti imena spremeniti, ja. Samo rečeš, jaz sem ženska. Holy sam fuck. Jaz sem identificiran kot ženska in lahko pretepam ženske. To je en naredo, to je šel, ja. Zdaj, to, kar si rekel, ime spremeniš, čez, kako kot dačeš. A veš ste, a ste gledali The Umbrella Academy? Ne. Ok, no, doesn't matter. To je ena serija, ki ima tudi igra ena ženska, ki je ime, bilo je bilo ime Elliot Page. Ellen Page. Ellen Page. Ja, poznam. Ime si je legalno spremenila na Elliot Page in to bom spoštoval. Tudi jaz se lahko legalno ime spremenim na Tina, pa me bom mogel kliceti Tina. To je cool, whatever. Ampak ženska si je overnight spremenila spol na moški in v vseh artiklih, ki sem bral, je bilo Elliot Page does this and that. Holy fuck, jaz sem se tako, okej, okay, ima ta ženska brata, ima Ellen Page še en brata, halo? Yes. In potem biti sranjeni, jaz sem se tako, what the fuck, who the fuck je to? Ženska si je spremenila spolna moška, jaz sem tako, ne moš ti ga overnight narediti brez da... Ne moš ti ga sam narediti, pač, ko to me je toliko fakt. A si gledal un video, ki je to Ben Shapiro na to govoru? Ne. A nisi gledal onega? Ne, Ben Shapiro je tudi razlagal. A si, nekaj, isti point je imel. Aja, okay. Pač, če sem spremeni ime, to se lahko spremeni, to je pač perfectly cool, zaradi tega ima, naprimer, Icone, ajde, to je prva stvar, ki bi varila. Torej, je moško ime, ampak je tudi, so tudi ženske, ki imajo to ime, ne vem. Holy fuck, ime literally pomeni Adamov sin in so telpunčem v Sloveniji ime Icone. Ni to point. Point je to, da pač imena, imena uporabljajo na robe, tako skozi. In pač zato, pač, ker tako bo je legalno ime, to je point imena. Ampak ti pa to ime lahko spremiš, spola pa ne moreš, koliko ne moreš, naprimer, dobro bi imel je to. To sem z učiteljico za slovenščino, sem se v osnovni šoli o tem pogovarjal dobesedno, ali lahko spremiš spol ali ne, jaz sem pač vedel, da ga ne moreš spremeniti. On je pa rekel za to, da ga lahko in sem me pač vprašal, koliko ste stari in to pa da ne bi smel vprašati, ampak v bistvu rečemo, da je rekel, da je star 40 in potem sem samo vprašal, zakaj niste 20? Zakaj se ne, ajš, ker ti isto, naprimer, da si spol spremeniš, si grejo tu na res, da zgledajo, kako naprimer, da si moški spremenil žensko, se spremenijo, da zgledajo, torej hormoni pa vse to, da zgledajo, kako ženska, in pol si kao legal spremenijo to. Isto bilo za starost naredil, ista stvar je, ker ti en model je, rodil. En model je probot narediti v Ameriki. 40 modeti model je hotel spremeniti da starost na 16, da bi lahko fukal z mladoletnimi puncami. Veš, to je isto, zaradi tega, ti se lahko pomlajši, ti se lahko z operacijo, da zgledaš mlajši in to je isto, kako da bi se z operacijo spremeril, da zgledaš drug spol, plus legalno bi si, ajde, pač, če pač ta princip gledamo, lahko šel spremeniti starost, pač zdaj na srečo si ne moreš, ker še ni šlo toliko far, ampak če tako razmišljaš, če so zdaj spol dovolili, kam bo še to šlo.
Ja, to se tako, popolnoma se strinjam s tabo, ne? Ker pogledamo, kva dobesedno delajo transgenderi. Oni, okay, oni so moški in pa reče, ok, jaz bom ženska. Ok, zdaj pa bom naredil ene par stvari najprej. Začel bom, da bom svoj videz spremenil. Ok, si dam dolge lase, da make-up nase. Ok, zdaj bom še spremenil svoje ime, da bo bolj ženski. Spremeni svoje ime, ok, zdaj sem Alenka, ne? Zdaj pa rečemo še, ok, zdaj imaš še krkurec, kaj pa zdaj? Ja, grejo na operacijo in se jih spremenijo v vagino. In kaj so oni s tem dosegali? Oni so sam preobrazbo naredili. Oni so sam videzno naredili, da zgledajo drugače. To pa ne spremeni tega enega dejstva. Da njihovi kromozomi še kar kažejo XX, ne? Ali pa XY. In tega v lajfu ne bojo oni spremenili. Kar pomeni, da ti si naredil eno celo preobrazbo in zdaj zgledaš. Podarek na zgledaš kot drugi spol. Nikoli pa ne boš spremenil tega dejstva, da tvoji kromozomi kaže obratno. Točno to. Ej, ok, nisi tega ne znajo čist predstavljati in zato mi pač rečeš, da ti isto lahko zgledaš starejši, ampak to še vedno ne pomeni, da si starejši, ker tega ne moš spremeniti. Še vedno so vse, so vsi organi pa vse na tebi, je star, je še vedno toliko staro. Ne moš kar spremeniti tega. No, mi smo full strayer away, mi smo danes mislili imeti dve teme, torej in stock market, ampak smo tukaj pa navadi zašli v drug teritorij, ker je manjši problem, ker če 6 minut more Gašpar iti in Gašpar je kind of host streama. Tako da po mojem je čas, da mi počas zaključimo to temo, prijem se to razvije v debato, ko bo trebala še 16 ur. Nate, z veseljem te imamo še kdorkoli gor, dobrodošel si skozi pri nas. Seveda, hvala. Tako da, če boš hodarko hotel kdorkoli se prijeti pogovarjati, shoot mi je DM. You're welcome. Here. Okay. V redu. čak, a lahko? Ja, povej. Dobro, ok, zdaj bom self-promocijo naredil, lahko me najdete na YouTube-u Nate's Urbanija, pa še na Instagramu sem Nate's.urbanija, kjer bom postil razne stvari, nov video pride že naslednji teden na YouTube, tako da ne misa tega. Oh, drugač pa hvala, da ste mi imeli, klele. Res. Yeah, hey, anytime. Hvala tebi, da spošel. Hvala spošel, yep. Yeah. Ja. Lepo se je bilo pogovarjati, dobro smo se zmerali. Cool. Ja, ej, pa se še kdaj prijemno. Ne me pozdravljati. Cool. Ej, epsko, super. Zakon. Super. No ej, hvala, pa dio. Čau. Ja, lepo se mej. Fajn se mej. Ja, čau. Aj. Hvala vsem poslušalcem, ki ste danes poslušali Vega HQ. Se vidimo na sljen teden. Šta mi še ja, ok, ja počem. Zdaj smo imeli zelo tako temo, ki je težko za preživečati. Jaz bom sem tako povedal. Pogled naš ne sve biti tako zdaj linearen. Kako ste zdaj vsi rekli, da pač za te spolno usmerjenost pač je res, da je neka zmeda, ampak tukaj ne smemo vzeti te pravice stran. Zakaj ne? Ne bi smeli pravice tega. Ja, nimajo biološke pravice tega. Ne. Se tukaj je gender, tukaj je seks, pa gender je čist druga stvar. Ne, ni druga stvar. Ne, nista, to sta ista stvar. Ne. Gender dysphoria, sem malo, gender dysphoria, da se seks pa gender ločuje, si začel leta 64. Prej se nikoli. Ja, to ne, mislim, kaj sem napovedal. Lahko recimo gender, recimo neko drugo besedo se moramo spomniti. No, recimo enako besedo. Da jaz, če se človek hoče identificirati kot nekaj, jaz sem prišel do tega, pa jaz sem bil na vašem, tako kot ste vi zdaj razmišljate, sem bil že tam. Zdaj sem prišel do tega, da sem pač to dobro premislil, kar sem videl, da se dogaja. Zdaj sem prišel do tega, da mi je pač povsem vse en. Dokler ne, se pravi, pač mene zaenkrat mi še ni, nisem imel probleme z temi ljudmi, da so ovirali moje življenje in jaz pač tudi ne mislim njihovega življenja ovirati. To je res, to je res. In problem mene ne moti. Mene ne moti, dokler se jaz nam rabu lagat in spreminjati osnove biologije, sam za počutje. Okay, zdaj bom povedal še eno stvar in pa bomo reči končali.
Gregor, imaš zelo dober point, pri temu se recimo, da strinjam s tebo, v redu je. Ampak problem nastane pa temu, ker hočejo identificirati to, da mi napačne pronaune izgovorimo kot assault. Tukaj nastane en zelo velik problem, ker to ni zločin, to ni assault, to je samo moje mnenje in moj del free speecha. Oseba lahko mene kliče po napačnem imenu. Sicer jaz ne bom reagiral, ampak fuck you. Zdaj, končali bomo, lahko imamo, nimamo 10 minut, lahko imamo naslednji teden temo o temo, smo že na stream ended, imamo lahko naslednji teden na temo o temo, lahko imamo med teden, ne, pošparjamo, lahko imamo med tednom še en krajši podcast na to temo, z veseljem, ampak zdaj bi res odkončal, zahvalil bi se vsem ostalim, ki se počušte. Ja, hvala, se sličimo enkrat najverjetnejši, naslednji teden, naslednji šlo še manjkaj dodirate, okej, čau. Tiho.